Hej, se vam je že kdaj zgodilo, da ste vzgajali svoje sadike, pa so se sadike pretegnile? To pomeni, da so zrasla stebla zelo visoko in na koncu sadika ni bila več stabilna. Tokrat bom povedala nekaj trikov, kako vzgajamo čim bolj močne sadike in kateri je najbolj optimalen prostor za vzgojo naših sadik. Pa začnimo! Za vzgojo sadik potrebujemo nekaj pripomočkov. Potrebujemo kalilnik oziroma neko posodo, kamor bomo sejali semena. Lahko je tudi to sladoledna banica. Semena, označevalec, da bomo vedeli, kdaj in kaj smo posejali, ter substrat oziroma neka zemlja, kamor bomo sejali naša semena. Označevalce si lahko naredimo sami. Lahko so to sladoledne palčke, kakšne žličke, ki jih ponovno uporabimo in na nje napišemo, kaj smo posejali. Karkoli imamo pri roki, uporabimo, zato da bomo vedeli, kaj raste v določenem kalilniku. Semena lahko posujemo kar na gosto, damo jih seveda malce narazen, hkrati pa ni potrebno paziti toliko, kje so, zato ker jih bomo kasneje, ko bodo imeli po dva klična lista, presadili v sadilne enote. Semena prekrijem substratom, potisnem zemljo navzdol in preverim, da je dovolj pokrito seme. Zato ker neko osnovno pravilo je, da je seme pod zemljo toliko, kot je veliko in še enkrat več. Pomembno pa je, da dokler naša semena ne vzklijejo, da zadržujemo vlago, torej jih redno zalivamo in da poskrbimo, da bodo semena v temi. Na to, ko vzklijajo, pa jih damo seveda na svetlobo. Semena v kalilnik sejem na gosto, ker jih bom kasneje prepikirala v sadilne enote. In sicer to so celice, take posodice, ki jih imam jaz od prejšnjih let, od prejšnjih sadik. Lahko so tudi večje take celice, ali pa so to jogurtovi lončki, ali kakšni lončki, ki jih imamo od prejšnjih let, od naših sadik. Najbolj optimalen prostor za vzgojo sadik je ogrevan rastlinjak in pa zimski vrt. Tam prihaja svetloba iz vseh strani in pa mi sami lahko nadziramo, kakšna je temperatura prostora. In zato je to najbolj optimalno. Pri vzgoji sadik na okenski polici moramo biti malce bolj pozorni, ker svetloba prihaja z ene strani, hkrati pa je pogosto pod okensko polico radiator in je preveč toplo za naše sadike. Zato moramo sadike obračati in hkrati paziti, da ni pretoplo v tem prostoru, kjer vzgajamo sadike. Pri vzgoji sadik v drugih prostorih, kot je zimski vrt ali ogrevan rastlinjak, moramo poskrbeti, da temperatura ne bo nad 22 stopinj Celzija, hkrati pa, da imamo čim več dnevne svetlobe. Nekje najbolj optimalno za naše rastline, za naše sadike, je med 8 do 12 ur dnevne svetlobe. Za vzgojo sadik si lahko pripravimo tudi prostor na balkonu ali ob hiši in sicer si pripravimo police in jih zapremo z neko folijo, zato da na ta način bodo sadike nekje na varnem, da ne bodo prepihane, da ne bo vetra hkrati, pa da ne bo preveč toplo. V Sloveniji nas ogromno vrtnari in jaz z veseljem opazujem tudi ostale vrtove, ker res smo tako umetniško vrtnarsko nadarjeni, da mi je v veselje gledati tudi vaše vrtove, tako da bom zelo vesela, če pripnete kakšno slikco vašega vrta spodaj pod komentar in pa mi poveste, kaj boste vi letos vzgajali na vrtu. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!